poskrbi zase. S pomočjo resničnih zgodb ljudi, ki jim je skrivnost spremenila življenje. Zaupaj vase. Bodite vsak dan dobre volje s tehnikami čuječnosti in sproščanja. Pazi nase. Tudi v odnosih. Ugotovi, kako so se odnosi med spoloma spremenili. Bogati zbor knjig za osebno rast, zdravo in polno življenje. Darilo ob nakupu Naravna krema Nelipot. V knjigarnah Mladinske knjige.